Spoštovane in spoštovani, dober večer. Prisrčno pozdravljeni v novem, že tretjem letu Duhovne akademije. Tudi letos bomo z izbranimi predavatelji iskali načine, kako bi duhovno rasli v odnosu do sebe, do Boga, do bližnjega in do družbe. Letošnja rdeča nit predavan bo drugačnost. Kako je kristjan drugačen in kako naj sprejema druge oziroma drugačne. Diognet, pisatelj iz Aleksandrije, okoli leta 200 po Kristusu piše: Kristjanov ne loči od drugih ljudi ne dežela, ne jezik, ne običaj. Ne prebivajo v svojih mestih, ne govorijo drugačnega narečja in ne živijo posebnega življenja. Prebivajo v grških in barbarskih mestih, kamor je koga zanesla usoda. Vedejo se po običajih domačinov, obleki, hrani in drugem življenju. A vendar kažejo čudovit in po splošni sodbi nenavaden način življenja. Ženijo se, kakor vsi, rodijo otroke, a otrok ne zametujejo. Imajo skupno mizo, a ne postelje. V mesu živijo, a ne po mesu. Na zemlji bivajo, a v nebesih imajo svojo domovino. V čem se danes kristjan razlikuje od drugih ljudi in kako naj se vede do drugih? Kako ne sprejemamo druge, kako naj vstopamo z njimi v odnos, kako se opredeljujemo do islama, do New Age-a, do družbe, kako odgovarjamo na izzive migracij, kako se opredeljujemo do izziva sprave. Veseli in ponosni smo, da se je na našo prošnjo za sodelovanje in prvo letošnje predavanje odzval akademik profesor dr. Jože Kraševec. Zelo na kratko ga bom predstavil, popolna predstavitev bi bila izjemno zanimiva, ampak je nisem sposoben v tako kratkem času. Jože Kraševec je štirikratni doktor. Študiral je teologijo na Teološki fakulteti v Ljubljani, specializacijo iz bibličnih ved je opravil na Papeškem bibličnem inštitutu v Rimu in v Jeruzalemu in tam dosegel doktorat bibličnih znanosti. Na Hebrejski univerzi v Jeruzalemu je dosegel doktorat iz filozofije. V Parizu je dosegel kombiniran doktorat iz zgodovine religij in religijske antropologije za Sorbono in teologije za Katoliški inštitut. Ob pedagoškem delu na Teološki fakulteti, kjer je bil med drugim predstojnik katedre za sveto pismo in judovstvo, je strokovno vodil pripravo novega slovenskega prevoda svetega pisma. Od leta 2006 vodi projekt Jeruzalemske izdaje komentiranega prevoda svetega pisma. Je član najpomembnejših strokovnih združenj. Težišče njegovega raziskovanja so tekstna kritika, semantika, stilistika, literarna teorija in onomastika na področju kultur starega bližnjega vzhoda in Evrope. Predaval je v številnih mestih, Atenah, Dunaju, Cambridgeu, Frankfurtu, Jeruzalemu, Madridu, Parizu, Regensburgu, Cape Townu, Baslu, Göttingenu, Singapurju, če omenimo samo nekatere. Znanstveno in strokovno deluje v domačih in tujih revijah, zbornikih in drugih publikacijah, kjer je najti več kot 200 znanstvenih prispevkov. Doma in v tujini pa je objavil tudi več monografskih del. Od leta 1991 je član Slovenske akademije znanosti in umetnosti, kjer je bil v letih 2014 do 2017 podpredsednik. Od leta 1993 je član Evropske akademije znanosti in umetnosti. Za svoje delo je leta 1996 prejel državno odlikovanje častni znak Svobode Republike Slovenije, leta 1999 pa priznanje ambasador Republike Slovenije v znanosti. Nocoj bo, kar nas zelo veseli in smo hvaležni za to priložnost, akademik dr. Jože Kraševec z nami razmišljal o drugačnosti in sprejemanju drugih v svetem pismu, posebej v stari zavezi. Naslov današnjega predavanja je Nosilne teološke teme svetega pisma. V začetku pa prosim gospo Ano Rožman, da nas svetopisemskim odlomkom kot z molitvijo uvede v to predavanje. Hvalnica Božji ljubezni. Slavi moja duša Gospoda, vsa moja notranjost, njegovo sveto ime.
Slavi moja duša Gospoda, ne pozabi nobenega dejanja njega, ki odpušča vso tvojo krivdo, ki ozdravlja vse tvoje bolezni, ki iz jame rešuje tvoje življenje, ki te krona z dobroto in usmiljenjem, ki tvoja leta nasičuje z dobrinami, kakor orlu se obnavlja tvoja mladost. Usmiljen in milostljiv je Gospod, počasen v jezi in bogat v dobroti. Nepravda se venomer, ne očita na veke, z nami ne ravna po naših grehih, ne vrača nam po naših krivdah. Zakaj, kakor je nebo visoko nad zemljo, je njegova dobrota silna nad tistimi, ki se ga bojijo. Kakor je vzhod oddaljen od zahoda, oddaljuje od nas naša hudodelstva. Kakor oče izkazuje usmiljenje nad otroki, Gospod izkazuje usmiljenje nad tistimi, ki se ga bojijo. Zakaj on pozna našo sestavo? Spominja se, da smo prah. Človek, kakor trava, so njegovi dnevi. Kakor cvetica na polju, tako cvete. Komaj zavije veter vanjo, je ni več. Njen kraj je ne pozna več. Toda Gospodova dobrota je od vekomaj. Od vekomaj za tiste, ki se ga bojijo. Njegova pravičnost do otrok otrok za tiste, ki se držijo njegove zaveze in se spominjajo njegovih ukazov, da bi jih izpolnjevali. Gospod je postavil svoj prestol v nebesih. Njegovo kraljestvo vlada nad vesoljstvom. Slavite Gospoda njegovi angeli, vi silni junaki, ki izpolnjujete njegovo besedo s poslušanjem glasu njegove besede. Slavite Gospoda vse njegove vojske, vi njegovi služabniki, ki izpolnjujete njegovo voljo. Slavite Gospoda vsa njegova dela, na vseh krajih njegovega gospodstva, slavi moja duša Gospoda. Spoštovane gospe in gospodje, prav iskreno vas pozdravljam k tem srečanju ob razkrivanju nosilnih tem svetega pisma. Najprej se zahvalim gospodu Tadeju Steguju za prijazen pozdrav. Vas pa vabim, da se vključite v razmišljanju o teh temah in takoj navežemo na psalm, ki smo ga slišali. Psalm 103 je najlepši na molitev Bogu, ki je usmiljen. In ko govorimo o Svetem pismu, govorimo seveda najprej o Bogu. Če bi zbrali vse nazive, ki jih Sveto pismo ima za oznako Boga, bi prišli približno na 200. Ampak najbolj znani nazivi so vsemogočni. Potem naziv sveti, dobrotljivi in usmiljeni. In končno v Novozavezi v Janezovem pismu imamo enkrat rečeno, Bog je ljubezen, v principu ljubezen. In ko to podobo Boga presojamo v okviru celotne starega Orienta, civilizacije, Mezopotamije, Egipta in širše,
takoj ugotovimo, o čem je posebnost svetopisemskega dojemanja Boga. Posebnost najlažje ugotovimo, ko se zavemo, da doseže že stara zveza svoj teološki višek prav z psalmi. Psalmi so pa po naslovu zbirke psalmov hvalnice, hvalnice Bogu. To se pravi, višek teologije stari zvezi lahko odkrijemo prav o psalmih in zato čisto upravičeno veliko strokovnjakov za svetopismo in teologov ugotavlja, da so psalmi sinteza celotne teologije svetega pisma. In zakaj je tako? Zato, ker gledano sintetično na staro zavezo, podoba Boga zajema tri temeljne dimenzije resničnosti. Prva dimenzija je tako imenovano kozmološka, druga je socialna in tretja personalna, osebna. Če primerjamo ta hebrejski pristop dojemanje, doživljanje Boga z dojemanjem Boga v drugih starih religijah, vidimo, da je v Svetem pismu za razliko od drugih težišče na tretji dimenziji, na personalni. Tudi zelo narobe bi bilo, če bi mislili, da ta tretja dimenzija, ki je zrdito duhovna, osebna, na nek način gre na škodo prve ali druge. Resnica je v tem, da se te tri dimenzije organsko prepletajo. In tako je recimo znani teolog Paul Tillich napisal med drugim eno knjigo, ki ima naziv Moč, pravičnost in ljubezen. To troje gre skupaj. Moč, Božja moč ali vsemogočnost, pravičnost in ljubezen. To se pravi, ne moremo si predstavljati Boga ljubezni, kakor se tudi ne moremo predstavljati človeške ljubezni brez moči. Moč pa nima nobene zveze s kakšnim nasiljem, ampak gre za moč v najbolj polnem pomenu besede. In kako se te tri dimenzije, kozmološka, družbena in osebna, prepletajo? V Svetem pismu imamo dve besedili čisto na začetku, ki govorijo o stvarjenju. Bog je predstavljen kot stvarnik. In potem imamo še kar nekaj besedil, ki govorijo o tem, da je vse ustvarjeno, da je vse odvisno od Boga. Večinoma so to kakšne krajše reke vseh besedilih svetega pisma v zgodovinskih, pripovednih, preroških in modrostnih lahko najdemo takšne primere. Iz tega lahko ugotovimo, da je prva nosilna tema svetopisemskega dojemanja Boga in sploh resničnosti Bog kot stvarnik. In če se prvi stavek glasi Berešit bara Elohim et hašamajim et haarec, Bog je ustvaril nebo in zemljo, to ne pomeni v prvi vrsti začetek v časovnem smislu, ampak v ontološkem. Vse ima svoj obstoj v Bogu. To je pomembnejša dimenzija, kako vprašanje, ali ima svet nek začetek ali ne. Vprašanje popolne odvisnosti od Boga. Tako tudi razni teologi, ki se navezujejo na ta stavek, to razlagajo. In katerikoli del svetega pisma odprete, vidite, da se znova pojavlja to prepričanje, da je čisto vse odvisno od Boga. Brez Boga bi se razpadlo,
recimo na koncu psalma 104, ki je tudi psalmska epopeja stvarjenja, je rečeno, da vse obstaja za Božjega duha, če Bog umakne svojega duha, vse propade. Zdaj vprašanje, odkot ta popolna prepričanost, da je Bog stvarnik v absolutnem smislu. Tega namreč nikjer drugje ni. In ta postavka je tako močna, da določa konstanto judovstva, potem krščanstva in končno islama vse do danes. To so tri najbolj značilne monoteistične religije. Ker je Bog stvarnik vsega, pa velja, da ima tudi odnos do vsega ustvarjenega. Težišče je pa seveda na svetem pismu, na stvarjenju človeka. Tako na koncu prvega poročila beremo, da je Bog ustvaril človeka po svoji podobi. Kakorkoli beremo različne deklaracije Združenih narodov o človekovih pravicah, vedno pridemo nazaj na to temeljno sporočilo. Bog je človeka ustvaril po Božji podobi, zato je človek nedotakljiv, je dejansko božansko bitje, pobožanstven, na različne načine se to predstavlja, je svet v tem širšem, globljem pomenu besede posvečen, čeprav ostaja v svojim koreninah grešno bitje, posvečen do to, kar je določen za Božji načrt svetosti. In v tem smislu poje spet en izmed psalmov svojo slavospev Bogu stvarniku, ki je človeka ustvaril kot krono stvarstva. In to je psalm 8, pa bi prosil gospod Ano, če bo prebrala ta psalm. Gospod, naš Gospod, kako čudovito je Tvoje ime po vsej zemlji. Svoje veličastvo si povzdignil nad nebesa. Iz ust otročičev in dojenčkov si postavil trdnjavo zaradi svojih nasprotnikov, da brzdaš sovražnika in maščevalca. Ko gledam nebo, delo tvojih prstov, luno in zvezde, ki si jih utrdil, kaj je človek, da se ga spominjaš? Sin človekov, da ga obiskuješ. Naredil si ga malo nižjega od Boga. Slavo in častjo si ga ovenčal. Dal si mu oblast na deli svojih rok, vse si položil pod njegove noge. Vse ovce in goveda in tudi poljske živali, ptice neba in ribe morja, vse, kar se giblje po morskih stezah. Gospod, naš Gospod, kako čudovito je Tvoje ime po vsej zemlji. Z središčem Boga v stvarstvo, Boga, ki je začetek in konec vsega, to je terminologija, recimo, v Izaijevi knjigi, zadnjem delu, ali Novi zvezi Alfa in Omega, določa središčno mesto človeka. Človek neskončno presega svojo, recimo, rečemo, fizično, duhovno sestavo, tako kot ga vidimo od zunaj. In svetopisno različne načine vodi človeka z izkušnjo in razmišljanjem do prepričanja,
da je človek nesmrtno bitje, da je človeška duša nesmrtna. Torej, velja to, kar občuduje psalmist. Pred človekom se resnično lahko čudimo. In znano je, da je začetek filozofije čudenje. Hamaten grščini čuditi se. Ko se človek čudi nečemu, ko se čudi stvarstvo. Recimo Wittgenstein je izjavil samo eno stvar. Dejstvo, da svet obstaja, je čudež. In ne potrebuje nobene druge razlage. Svetopismo torej človeka senzibilizira za sposobnost čudenja nad celotnim stvarstvom in to je najboljša osnova tega drugega stebra svetopisemske teologije, ki je tudi duhovna odnosa do človeka, tako kot Bog človeka ustvari za nesmrtnost in je vedno z njim je solidaren, tako pričakuje tudi od človeka solidaren odnos, sočutje, usmiljenje, odpoščanje. In da smo na krati na tretji dimenziji, ki je osebna. Iz katerega koli zornega kota gledamo na druge religije starega orienta, vidimo, da ni niti sledu o božjem odpoščanju. To je značilno samo za svetopismo. In sicer, zakaj ne? Zato, ker nobena druga religija ni prišla do dojemanje Boga, ki bi potem prevladalo tudi v javnosti, v celotni javni sferi, ki bi se vsaj približala svetopiskemu dojemanju Boga. Bog ni stvarnik, noben Bog, tudi tisti, ki je prvi med mnogimi, ni stvarnik v radikalnem pomenu besede, torej ni nad materijo, zaradi tega tudi ne more veljati za Boga previdnosti, ampak velja za Boga nekih zakonov, ki so določeni od vekomaj. Na nek način ti zakoni odražajo božanstvo, ampak preko tega pravzaprav druge religije ne morejo priti. Imamo tudi razne oblike izražanja božanske, kot je sublimno in podobno, ampak nikoli se nobena religija ne dvigne do tega osebnega dojemanja Boga, ki je osnova za božji odnos do človeka in za medčloveške odnose v smislu bratstva, edinosti, sočutja in ljubezni. No, in tako pridemo do pojma zaveze. Mi imamo govor o zavezi pod dvema vidikoma. En vidik je univerzalen, recimo zaveza z Noetom, ki je predstavnik človeštva, ne recimo Izraela. Potem imamo nekatere tekste, ki govorijo o zavezi med Bogom in Izraelom. To je en vidik. Gre za zavezo. Drug vidik je vprašanje, ali je zaveza pogojna ali je brezpogojna. V načelu se nam zdi samoumevno, da je vsaka zaveza pogojna. Vendar različni teksti, zlasti preroki, med preroki največji teolog, med preroki Ezekiel, pa pridejo do spoznanja, da pravzaprav za božja zaveza s človekom ni pogojna, ampak je brezpogojna. Kaj to pomeni? Da končno Bog preseže človeško alienacijo,
da ga na nek način prisili v zavezo z Bogom, kot je rečeno v 20. poglavju pri Ezekielu, ker ni nobene druge možnosti za človeka, da preživi, zlasti, da bi živel neko smiselno življenje, kakor je življenje v boljšem okolju, v boljši sferi. Torej, zaveza logično sledi iz samega stvarjenja. Znotraj univerzalne zaveze človekom, lahko torej rečemo, vsi smo zavezno bitje, pa svetopismo stare zaveze zelo poudarja tako imenovano sinajsko zavezo, zavezo z Izraelom. Ampak ta zaveza ima čist poseben namen. Izrael je izbran izmed vseh narodov. To pa pomeni, da je Izrael postavljen pred neverjetno resno preizkušnjo, pred življenje in smrt. Če svoje vloge izvoljenosti ne razume pravilno, je obsojen na smrt in imamo večkrat razne grožnje, kako lahko Bog zbriše ta narod zemlje. Če pa se zave svoje poklicanost, to pomeni, da mora biti to ljudstvo drugačno, kakor so vsi drugi, živeti popolnoma drugo duhovno obzorje. No in iz tega razumevanja pride do tega konflikta med proroki in tako imenovanimi tunijimi narodi do stalne kritike poganstva in poganskih vplivov na izraelsko religijo, med drugim kritiko zvezi z izbiranjem prvega kralja, recimo 8. poglavju 2. Samuelove knjige, ko ljudstvo izrazi željo, da dobijo kralja, da bi bili kakor vsi drugi narodi. In to velja kritika, da Izrael ne more biti kakor vsi drugi narodi. Da posvetno kraljestvo lahko pomeni preveliko nevarnost, da bi se zgledovali po šegah, navadah drugih narodov, ki se nikoli niso dvignili do čiste duhovne religije in da bi potem dajali prednost vsemu sekundarnemu, namesto da bi radikalno živeli svoje duhovne poklicanosti. In ko kaže, da Izrael ni sposoben izpolniti Božjega pričakovanja, potem se na nek način Bog umika nazaj z svojimi grožnjami in zlasti v Ezekielovi knjigi srečamo večkrat izjave, recimo 16., 18., 20. poglavju, da bo Bog odpustil Izraelovo krivdo, tudi če ne bo sposoben kesanja. Da to, kar naj bi Izrael opravil sam, Bog opravi svoje strani. No in to je tisto, kar nam potem omogoča čisto drugače razumeti tudi medčloveške odnose, zlasti pa odnos v družini. Recimo odnos staršev do otrok in obratno. Zakaj je odnos staršev tako zelo, kot rečemo, biološko trden, nerazdružen? Zato, ker se splete takšna naravna ontološka vez, da je to samo umevno. Vendar v Svetem pismu gre vse skupaj korak naprej. Ni tako pomembno fizična človeška eksistenca kot zavest
poklicanosti za duhovno poslanstvo in potem pride na dan nekaj, kot je recimo duhovno starševstvo, ki je lahko ravno tako močno, kakor je fizično starševstvo. Ker pomeni, da človek ima neverjetno duhovno sposobnost sprejemanja drugih, zlasti šibkih, zelo velik poudarek za tem pismo sploh je sprejemanje in zavzemanje za šibke, za ljudi brez zaščite. S tem, ko svetopisemski pisatelji, recimo razni pripovedovalci zgodb ali proroki na drugi strani, pridejo do čistega dojemanja Boga na ontološki in duhovni ravni, v tem medsebojnosti, v smislu zaveze Boga kot absolutnega gospodarja, ki človeka povzdigne tako visoko za nesmrtno življenje, se pa odpre zelo pomembna dimenzija svetopisemskega dojemanja Boga, tako imenovana modrostna dimenzija. Nekdo, ki ima osebni odnos do Boga, dejansko živi bolj celostno, kakor bi živel brez tega odnosa. Zato modrost v Svetem pismu pomeni čisto celostno dojemanje Boga, ne samo na intelektualni ravni, ampak s celoto človeške eksistence, z samimi slutnjami, z vestjo, z čutom za dobro, z hrepenenjem po absolutnem. Hrepenenje je pravzaprav najmočnejši nasila v človeku in to je tudi eden izmed razlogov za občudovanje človeka. Odkot neskončno hrepenenje po lepem, dobrem, plemenitem, po absolutnem. In to hrepenenje omogoča razmišljanje o najrazličnejših temah. In to razmišljanje se vedno prepleta z občudovanjem. Recimo vzamemo knjigo Pregovorov, 8. poglavje. Čudovito razmišljanje o tem, kako je modrost bila navzoča od vsega začetka, ko je Bog ustvarjal zemljo, bila je navzočna, če osebno, je bila v osebnem dialogu z Bogom. To ni neka abstrakcija, to je neke vrste notranji čut, ki govori. Ko razmišljamo o življenju v celoti, smo povezani z Bogom in takrat smo modri v najpopolnejšem pomenu besede. Potem pa pridejo seveda razne druge teme za razmišljanje in najslavnejša tema se odpira v Jobu v knjigi, to je tema o trpljenju. S tem bi jaz zaključil to uvodno predavanje, da bi imeli več časa za pogovor o temeljnih temah, ampak ta Jobova knjiga zahteva kar nekaj uvoda. Jobova knjiga ni nekaj naključnega. Jobova knjiga je vrh celotne drame izraelske zgodovine glede vprašanja trpljenja. Od začetka zgodovine Svetega pisma se pojavlja tema o trpljenju in največkrat povezana z krivdo, ki tudi povzroča trpljenje in to za številne modrece, tudi proroke, predstavlja najtežjo preizkušnjo.
Recimo, ena izmed takih težkih preizkušenj je zgodba o Jošefu, ki ga brat je prodajal in potem mora iti skozi ne vem koliko preizkušenj Izraelu in ker v vseh preizkušnjah absolutno verja v Boga in verjame, da ima se svoj smisel, končno pride do rešitve. No in v tem razmišljanju o trpljenju vsi veliki misleci svetega pisma, nekateri so preroki, recimo Izaija v 53. poglavju, ko govori o trpečem služabniku, pridejo do spoznanja, da je trpljenje nekaj, neka resničnost, ki je ni mogoče racionalno razložiti, ampak lahko verjamemo, da ima kljub temu nek smisel. Ampak tega smisla v resnici nikoli nihče ni poskušal razložiti racionalno z prepričanjem, da lahko koga z racionalno razlago vodi do popolne gotovosti. Ampak zdaj se postavi vprašanje, odkot pa ta sposobnost, da mi presežemo racionalne možnosti razglabljanja o trpljenju in se končno v stanju trpljenja pomirimo, ko se odpremo Božjemu navdihu in drug drugemu v medčloveških odnosih, ko prestanemo najrazlične preizkušnje v smislu Avguštinove izjave na začetku izpovedi, vse življenje je ena sama preizkušnja. Dozorimo in potem lahko tudi drugače razlagamo ta najtežji problem, kakor se razlaga brez izrazito osebnega odnosa do Boga. No in Jobova knjiga ima v bistvu dve varianti razmišljanja o trpljenju. Ena varianta je tista, ki jo zastopajo Jobovi prijatelji in se glasi, da trpljenje pač ne more biti brez razloga, ampak iščejo samo en možen razlog. To je človekovo krivdo. Job naj bi trpel zato, ker je nekaj zagrešil, tudi če sam ne ve zakaj, ampak gotovo je treba iskati razlog ravno v njegovi krivdi. Job popolnoma zavrača to tezo in se v svoji stiski včasih obrne celo proti Bogu, ga obtožuje, zakaj ga zatira. In na koncu je končno on deležen pohvale, ne njegovi prijatelji. Iz česa je razvidno, da njegovi prijatelji poenostavljajo vprašanje trpljenja. Job pa tudi ni deležen pohvale, češ, da je modro govoril o Bogu ali modro razmišljal, ampak na začetku 38. poglavja beremo, kdo je tisti, ki svojo nespametjo zamegljuje Božji svet. Se pravi, Job je deležen ene posebne kategorije nespametnega človeka. Ampak ker je odprt za iskanje odgovora, je deležen Božjega navdiha. In kako se zdaj konča ta knjiga? Meni se zdi, da je veliko premalo izkoriščen za vidik, ko beremo Jobovo knjigo. Bog postavlja Jobu veliko vprašanj. Ali si bil takrat zraven, ko je Bog ustvarjal svet?
si bil zraven, ko se je dogajalo to in to. Vsega skupaj v dveh govorih je preko 100 vprašanj. Vsa vprašanja so postavljena tako, da Job in kdorkoli drug, tudi najbolj priznan znanstvenik, kakšen Nobelovec, ne more reči, da lahko razloži, zakaj so stvari takšne, kot so. In to je zanimivo, da imamo v tako starem tekstu, ki je poetično sestavljen, vprašanje postavljeno tako fundamentalno, da tudi najbolj priznani moderni znanstveniki ne morejo povedati kaj več, kakor je povedal Job, in to je, da nima odgovora na ta vprašanja. To pa seveda ne pomeni resignacijo, ampak ravno nasprotno. To je najbolj zanesljivo znamenje, da je Job premagal resignacijo. Ko je bil na robu resignacije, dobil to razsvetljanje, da mi ne moremo doumeti, zakaj trpimo, ampak moramo biti odprti za veličino celotnega stvarstva, ki je tako čudovito, da ga ne moremo razložiti. Nobena znanost nikoli ne bo mogla zares razložiti veličastnosti zakonu v naravi celotnega stvarstva, kar pomeni, da je nemogoče priti do sklepa, da trpljenje nima nobenega smisla. Gledano racionalno, bi to bila čista kontradikcija. Če mi priznamo, da je celotno stvarstvo čudovito urejeno, da ga vodijo čudoviti zakoni, na vseh področjih genetika kaže neverjetne čudovite dimenzije, kako bi potem lahko sklepali, da trpljenje nima nobenega smisla? In to je zdaj tisto, kar je sigurno vrh svetopisemske religije. Spoznanje, da Bog, ki je stvarnik, Bog, ki je ustvaril človeka po božji podobi, človeka vodi na skrivnosten način skozi njegovo življenje, tudi skozi vse preizkušnje, tudi skozi trpljenje, skozi trpljenje ga očiščuje, posvečuje, da doseže svoj končni cilj, ki je nesmrtnost. No in tukaj smo potem na pragu nove zaveze, ko Jezus še prav posebej izpostavi prav trpljenje kot sredstvo odreševanja, prečiščevanja. Da se seveda lahko sprašamo, čisto teološko, filozofsko gledano, zakaj pa ni Bog izbral kakšne druge poti za človeško življenje brez trpljenja. Kaj odgovoriti na to? Jaz osebno mislim, da je še največ pove tisti rek contra factum non est argumentum. Če je tako, potem že mora biti prav. In točno to so številni sklepi razmišljanja svetopisemskih pisateljev v pripovednih tekstih, prerokih in modrostni literaturi, potem pa še posebej v molitvi psalmov, da je Bog tisti, ki omogoča tudi razumevanje smisla trpljenja. In v tem smislu bi zdaj prisluhnili še psalmu 73, ki čudovito prikaže človekovo stisko zaradi srečanja s trpljenjem in njegovo olajšanje, ko uspozna v nekem trenutku, kot je tu nakazano,
da je človekova sreča samo v popolni združitvi z Bogom. Ko sem s teboj, me ne veseli zemlja, ti si edini, ki te imam v nebesih in na zemlji. Zares, dober je Bog do Izraela, do tistih, ki so čisti v srcu. Jaz pa, moje noge so se skoraj spotaknile, moji koraki so malo da ne spodrsnili. Zakaj ljubosumen sem bil na bahače, ko sem videl mir krivičnikov? Zakaj nadlog nimajo do svoje smrti? Njihovo telo je zdravo. Ni jih, kjer je človeška muka. Skupaj z drugimi ljudmi niso tepeni. Zato je ošabnost njihova ogrlica. Pokriva jih obleka nasilja. Njihove oči izstopajo iz zamaščenosti. Domišljavosti njihovih src prekipevajo. Posmehujejo se in govorijo hudobno, zatirajo, ko govorijo zviška. Svoja usta postavljajo v nebesa, njihov jezik teka po zemlji. Zato se njegovo ljudstvo vrača semkaj in zajemajo si obilne vode. Govorijo, kako bi Bog mogel vedeti? Mar je vednost pri najvišjem? Glej, takšni so krivičniki, vedno brez skrbi si kupičijo bogatstvo. Torej sem zaman prečistil svoje srce in se v nedolžnosti umival roke. Saj sem bil pretepan ves dan. Vsako jutro me je zadela kazen. Če bi dejal, pripovedoval bom kakor oni, glej, bi izdal rod tvojih sinov. Ko sem premišljeval, da bi to spoznal, je bila v mojih očeh muka. Dokler nisem prispel do Božjega svetišča, spoznal njihovega konca. Zares, na spolska tla jih postavljaš, podiraš jih v razvaline. Kako jih v hipu obide groza, končajo, popolnoma preminejo od preplaha. Kakor sanje o prebujanju, o Gospod, ko se zbudiš, zavržeš njihove privide. Ko se mi je zgrenkobo polnilo srce in me je zbadalo v ledvicah, sem bil neumen in nisem spoznal, živina sem bil pri tebi. Toda jaz bom vedno s tabo. Prijel si me za desno roko. Svojim nasvetom me vodi, potem pa me vzemi v slavo. Koga imam v nebesih? Če sem s teboj, si nečesar ne želim na zemlji. Moje meso in moje srce gresta k koncu. Skala mojega srca in moj delež je Bog na veke. Zakaj, glej, tisti, ki so daleč od tebe, se bodo pogubili. Utišaš vsakega, ki z vlačuganjem odpade od tebe. Jaz pa,
Božja bližina je dobrina zame. Gospoda Boga sem postavil svoje zatočišče, da bi pripovedoval o vseh tvojih delih.